Lucas, să se zbudă! Plotica! Ok, te roagă spui să se zbudă. Tutko! Lucas, ești eu! Lucas, mimo se estrenou. Do manga. Auto. Bazooka. Чема те ради игре, такшне или другачне, полје, World Warship справа игра за вас. World Warships je najjača i najbolje realistična igraca kasnijog kada koli špilo. Pa špilaš ju lahko s prijateljami preko interneta. Naredite si ekipu i usvojite morje. Mape su gromozanske, grafika je bolana. Na volju maš več kot 500 različnih ladij i skr 11 različnih držav. Bojne ladje lahko modificiraš po tvoji lastni želji. Na volju maš pa kar 4 različne klase plovil. Rušilce, križarke, bojne ladje in letalo nosilke. Vsaka klasa ti pa da čist drugačno izkušnjo igranja igre. Toto igra lahko igraš na čisto vsaki konzoli in valjda na računalniki. Ki pa dobiš toto igrico? Link imaš v opisu, klikni zdolovdaj in dobiš še en poseben specialni paket, ki ti ga kik izrihta. Vrednje pa 25 evrov. Kaj pa vsebuje tudi specialni paket? 500 dublonov, 2 milijona igrškega denarja, najjačo Tier 4 ladjo, 7-dnevni premium račun, pa 6 skill commander pojca. Ampak vse to samo velja za tiste, kjer se prvič ne vistirete. Tak da hitro idi v opis, klikni link zdolovdaj igrico in uživaj in rasturaj na morju. Se vozimo, Liam je mrčkal prej, le, jel? Ja. V Nerf Warje mu ni ratalo preživet. Ja. Je prišel Ati pošast. Ja, ti? Ti pa niti htel nisi snemat več, jel? Si obupal. Ni začel. Ja, začetek je začel, začel je. Samo pol pa ni več hotel, ker je htel Omi iti. Je rekel, grem na enega sokec, ali kaj si šel? Kaj je danes? Kaj je danes za en special day? Danes je Valentinovo! Baj pravijo, da je to dan punc, da se morajo punce, da je treba punce razvajati. A zato te jaz tako razvojam? Žena, lejte, Kiki hujša. Ja, Kiki je ful hujša, drugače 10 kila, ampak mogoče še vi nega tega tako vidite, sem jaz pa to ful vidim, ne? Na OnlyFansi se vidi. Ja, na OnlyFansi. Zakaj pa tako dolgo vlogov ni bilo? To je vprašanje stoletja. Kaj bomo rekli? Kaj bomo rekli? Malo smo si pauze vzeli. Kot tudi veste, smo pač zelo bolj aktivna na TikToki. Malo smo content menjala, ja. Mogoče to je tudi veliki razlog, zakaj nismo vlogirali. Jaz sem si tudi odprl eno svojo spletno stran, tako modrika ste bar. Tako da, ja, malo šaltujemo, ampak iščemo se, lovimo se, vlogirali bomo še vedno, ne bomo pustili YouTube-a nikoli, ampak vsako toliko cajta, ne. Lovimo se še, se vedite, kak je to. Lukasa bo Liam gor spravil na toto višino, ne. Ker drugač mali ne bomo rekel, evo, ne,
teamwork. Luca, se mole sam splela gol, če tak premale. Točno tak, zdaj pa še ti splezaj. Bravo. Evo, tak se bo ta zdaj mala zašpilala dva. Mi pa upamo, da naj bo Keri tu zunaj video. Ker zunaj ni dobenga, smo sama. Da bomo naročila, reč bomo pa naročila. Gremo raziskuvat, kaj smo najdli? Kaj smo najdli? Lej, vesoljsko ladjo, tu so vesoljci tisti, ko so zdaj prišli. Ko so jih oni se strelili, Američani. So vesoljci zdaj tu prislali. Oh, bunker. Da vidimo, kak Lukas pleže, ker Lukas je rekel, da je nagruntal, kak je gor splezal. Ajde, vidimo. O, oh, lej, da je nagruntal. O, oh, bravo, Lukas. To ti je pa ratalo, ha? Ja. Evo, špaga. Tak. Pa smo šli iz gostilne, brez jesti, brez piti. Gremo zdaj drugam. Ste videli, vse je bilo brazno. Sliš, jaz sem že šel notri, pa sem rekel, če bi nas lahko postregli, da čakamo zunaj že 20 minut, pa je rekel, ok, tak zadrično, sem si mislil, ok, vrej, imaš gužvo, sem pogledal, ni bila taka gužva, vrej, grem nazaj ven, Sani čakama še dodatnih 30 minut, se Sanja razpizi, pikolino, dobenga, ni nikjer, kva zdaj bo najbolj postregli. Gre notri. Pa rečem točno s takim tonom, ko zdaj, gospod, kaj bi lahko jaz samo naročila odala, ker mi že res ful dolgo čakamo zunaj, takle mi naredil, jaz sem sam, ne morem, imam gužvo. Ja. Pa zunaj ne strežem, pa jaz rečem, no, to bi že mi lahko prej povedali, ja, te pa notri prite. Smo se vstali, pa smo šli. Ker pač ni to odnos, le, tudi če imaš gužvo, mislim, da pač kot neki kelnar imaš ja. Dožnost, da si prijazni. Ja. V glavnem, ja, to ta gostilna tak vrej, ponavadi vedno hodima sem, ampak očitno sem ga idiota dali delati za kelnara, ne vem za ga. Očitno ne znajde pod pritiskom. Ja, kolikim pritiskom? Pet ljudi imel za mizi? Ja, se. Prije, gremo pa drugam. Če ne druga, sta se pa saj malo bala špijala, jel? Samo papiča nisi dal. Je rekel, mami, Bužek je lačen, ja, moj tudi. Evo, to ta restauracija pa nekul ne razočara, jel, Lukas? Lukas, tako? Lukasa naj ne, skrbi za Lijama. Evo, ker sta pa bila pridna, pa sta vse pojedla, skor se, smo se pa zmenili, da bota dobila enega avteka. Zdaj pa, kaj si bota izbrala? Bota pa izbirala tiste najtaveče. Zdaj da bomo videli, kam bomo se zmenili zdaj, jel? Aha, Lukas, že nikaj ne jedno. A, helikoptera! Helikopter, kaj pa Lijam? Lijam si je pa BMW i8, ko je izbral. Ne, kak se odprejo. Ja, a gor se odprejo. A ti ima Audija. Kak še ni zdajale. Dajec! Hvala, da ste gledali današnji vlog, ludiki. Upam, da ste uživali. Prijemo nazaj krk malo, pa ne mi pozabiti zdonodati igrce World Warships. Zdonodaj si jo, link je v opisu, pa uživaj. In se vidimo. Čau, čau! Pjau, pjau, pjau! So now that I found what I was looking for, I'm shining a light on the dark.